Ali mi lahko s prsti pokažete, koliko naravnih agregatnih stanj poznate? 4, 3, 5, 10, ok, tudi jaz se bom nekaj naučila danes, odlično, hvala. Še kaša, mislim, da smo, to je to, ne? Pa dajmo skupaj poiskati pravilen odgovor, oziroma da vidimo, če kateri od teh zares pravilen. In najprej si bomo pogledali primer vode. Led. Led je voda v trdem agregatnem stanju. Če ga segrevamo oziroma mu dovajamo toplotno energijo, se bo stopil in bomo dobili tekočo vodo, ki je v drugem tekočem agregatnem stanju. Če to še naprej segrevamo oziroma še naprej dovajamo energijo, bo izhlapela in bomo dobili vodno paro, ki je v tretjem plinastem agregatnem stanju. Kaj se bo zgodilo, če se tukaj ne ustavimo in nadaljujemo z dovajanjem sicer precej večjih količin energije? Nastala bo plazma ali četrto agregatno stanje. Tako da vsi, ki ste pravilno odgovorili na to vprašanje, bravo, ostali se boste pa nekaj novega naučili. Namreč v naravi poznamo 4 agregatna stanja. Plazma je tudi najbolj razširjeno agregatno stanje v vidnem vesolju, se 99% letega v obliki plazme. 99%, ogromna številka. In to si včasih kar težko predstavljati, saj na Zemlji plazmo srečujemo bolj redko, recimo v obliki strel ali polarnega sija. Vendar je v vesolju plazma vse prisotna, saj jo najdemo v zvezdah, meglicah, pa tudi medzvezdnem prostoru. Namreč medzvezdni prostor ni samo vakuum, tam se skriva tudi plazma. Plazmo lahko srečamo tudi v našem vsakdanjem življenju, recimo v plazma televizorjih, fluorescenčnih ali neonskih žarnicah in, kot ste mogoče opazili, takih magičnih plazma žogah. Plazma vedno nastaja iz plina ob dodatku dovolj visokih količin energije. Zato je po eni strani zelo podobna plinu, saj nima fiksne oblike ali volumna, po drugi strani pa je popolnoma drugačna, saj njena sestava veliko bolj kompleksna. Plazma je zares kot ena eksotična mešanica za čim polna različnih sestavin. In kaj zdaj to pomeni? Kaj mi naredimo temu bogemu plinu, da rata tako zelo kompleksen? Molekule se v plinu nahajajo v enem neutralnem sproščenem stanju. Tam čilajo, dobro ime. Ko jim pa dodamo velike količine energije, se čim zmeša in nastane kaos. Namreč ta dodatek energije omogoči, da se iz teh neutralnih, teh ščiliranih molekul sprostijo elektroni. Potem ti elektroni potujejo naprej po plinu, trkajo ob druge neutralne molekule in izbijajo druge, dodatne elektrone. In s tem dobimo vse več elektronov in ionov, dobimo vse več nabitih delcev. Poleg teh se v tem kaosu formirajo številne reaktivne zvrsti, kot so različni radikali. Nastanejo tudi ultraviolični fotoni, zaradi katerih plazma ima določeno količino ultravioličnega sevanja. Nekatere molekule se v plazmi nahajajo v vzbujenem stanju in tega lahko primerjamo z nami, ko smo pod visoko dozo sladkorja ali kofeina. In to stanje kar precej nelagodno, tudi naporno, ne? In te molekule hočejo čim prej priti nazaj tisto sproščeno neutralno stanje, ne? Grejo nazaj chillat. In ob vrnitvi v to sproščeno stanje sprostijo foton oziroma svetlobno energijo in zato plazmo lahko vedno vidimo. A veš, kako pri polarnem siju lahko vidimo različne barve? Zeleno, modro, vijolično in še kakšno? To je odvisno od plina, iz katerega bo plazma nastala. Namreč različni plini plazmi dajejo različno barvo. Če lahko zelo na kratko povzamem, kaj je plazma, lahko rečem, da je zelo kompleksen, popolnoma ali delno nabiti plin, ki sveti. A se zdaj tukaj kdo sprašuje, zakaj tega stavka nisem povedala na začetku, pa bi bil konc zgodbe že? Zato, ker potem ne bi videli tega. Zadnje desetletja plazma se vse bolj pogosto uporablja tudi v bioloških vedah, recimo za inaktivacijo ali uničevanje virusov. Samo to zdaj pomeni, da ko zbolimo, da upamo naprej nevihta, pa gremo pa in ven, se naštimamo in čakamo, da nas rukne strela, pa bomo zdravi. Ne glih,
Kar si mi želimo, je da preprečimo, da virusi sploh pridejo do nas, naših hišnih ljubljenčkov, naših rastlin in nas sploh okužijo. In zato je res pomembno, da dobro očistimo vse površine, tekočine, zrak, karkoli lahko vsebuje te škodljive viruse. In zakaj bi plazmo uporabili za ta namen? Zakaj bi s plazmo čistili površine, tekočine, zrak oziroma uničevali in aktivirali viruse v ali na teh? Prav zaradi nekaterih preomenjenih lastnosti plazme. In sicer pokazali so, da pri virusni inaktivaciji ključno vlogo imajo reaktivne zvrsti. Te so izjemno reaktivne spojine, ki so kot eni pretepači, ki skozi iščejo tarčo, ki jo bodo poškodovale. In v njihovem primeru so tarča vse organske molekule, vključno z lipidi, nukleinskimi kislinami in proteini. In ker so te organske molekule obenem tudi glavni gradniki virusov, če jih poškodujemo, bomo poškodovali tudi virus in ta ne bo več mogel opravljati svojo funkcijo, kar je okužba in povzročanje bolezni. To je tako, kot da bi z ene stene odstranili ali močno poškodovali opeke. Taka stena se bo s časom sesula in tudi ne bo več mogla opravljati svojo funkcijo. Naša skupina je na redkih na svetu, ki je preučevala, kako plazma vpliva na različne viruse, ki se prenašajo z vodo. In to smo počeli iz dveh razlogov. Prvi je ta, ker ti virusi delajo ogromno škodo. Namreč humani oziroma človeški virusi, ki se prenašajo z vodo, okužuje na milijone posameznikov vsak let, kar predstavlja veliko zdravstveno tveganje. Po drugi strani imamo tudi rastlinske viruse, ki se lahko razširijo po celotnih nasadih in jih uničijo in s tem privedejo ne samo do visokih finančnih izgub, ampak tudi do pomankanja hrane. Drugi razlog, zakaj smo to delali, je ta, ker nas je zanimalo, če plazmo lahko uporabimo kot alternativno orodje za čiščenje vode. Namreč pomankanje čiste vode je ena največjih težav, s katerim se soočamo danes. In je zato res nujno potrebno, da vodo dobro očistimo in iz nje odstranimo vse škodljive snovi, vključno s škodljivimi virusi. V naših raziskavah smo uporabili tri pomembne, a različne, popolnoma različne viruse. Virus Y-krompirja, virus blage lisovosti paprike ter bakteriofag MS2. Prva dva sta pomembna rastlinska virusa, ki okužujeta bodisi krompir ali papriko, medtem ko bakteriofag MS2 okužuje bakterije. Je pa pomemben, saj se pogosto uporablja kot nadomestek posebne skupine humanih virusov, ki večinoma povzročajo težave tega tipa, torej črevesne težave, lahko pa vodijo tudi veliko bolj resne bolezni. Prvi korak v naših študijah je bila priprava vzorce vode. Torej vzeli smo vodo, v njo smo dodali enega od treh virusov in smo začeli z obdelavo. In sama obdelava je izgledala takole. Kot vidite in slišite, je to glasen in dinamičen proces poln enih mehurčkov. Kaj se zares dogaja to, da mi skozi dovajamo mešanico plinov, ki potuje po tej stekleni cevi in jo zapusti skozi 4/4 na koncu, ter vstopi v vzorec vode z virusi. Da naredimo plazmo, pa poleg plina potrebujemo še vir energije. In zato se znotraj te stekleni cevi nahaja ta rdeča črtica in to je elektroda, ki je vezana z virom električne energije. In zato, ko prižgemo elektriko, ko stisnemo gumbek, nastane plazma. Nastane take krasne mehne strele v tej stekleni cevi, ki jo tudi zapustijo, vstopi vzorec vode in se začne žur. Namreč plazma lahko začne z inaktivacijo, z uničevanjem virusov. Po obdelavah vode smo naredili številne teste, vendar so ključni bili testi infektivnosti. S temi smo spremljali, če smo virus uspešno inaktivirali in s tem preprečili, da povzročijo okužbo in bolezen. V primeru dveh rastlinskih virusov smo vzorec vode dali na testne rastline. Potem smo počakali nekaj tednov, vzorčili smo listke, izolirali RNK in smo z neboste verjeli posebnimi hitrimi ali PCR testi gledali, če so virusi prisotni v rastlinah ali ne, oziroma če smo jih uspešno inaktivirali ali ne. V primeru bakteriofaga smo vzorec vode zmešali z ustrezno bakterijo, to smo zlili na plošče in smo spremljali, če se pojavijo take sive mehne cone, ki predstavljajo viruse. Manje con, manje virusov, boljša je bila inaktivacija. Pokazali smo, da smo z enakim virom plazme uspešno inaktivirali vse tri različne viruse že v zelo kratkih časih, že v nekaj minutah. S tem smo pokazali, da ima plazma ogromen potencial, da se uporablja kot alternativno orodje za inaktivacijo tudi izjemno stabilnih virusov v vodah in posledično za čiščenje vode. S
tem bi lahko zmanjšali število okužb tako ljudi, kot tudi živali in rastlin in s tem naredili naše jutri nekoliko boljše in lepše. In zdaj za konec imam eno prošnjo, samo še eno. Če lahko vsi dvignete roko v zrak, da nas vidim, vsi, ja, ja. Neč se ne bo zgodilo hudega, super, laheno, ampak to dobeho. Všeč mi je entuzijazam, to je to, ja. In mi pokažete, koliko agregatnih naravnih v naravi poznate. Fantastični ste bili, najlepša hvala.